Na ovinkih bi lahko še malo hitreje, na ravnici sem pa zelo hitrejši. Kako? Prav na ovinkih bi šel lahko malo hitreje. Ampak na ravnici pa imam pa toliko rezerve, ko ti potegneš, pa ti pustim, pa sem takoj za tabo. Blazno potegne. Ja, telemetrija, ne? Če imam človeka z računalnikom, tle mi pa med dirko štelam mašino. Pameten? Veš kaj to? To je polnil za akumulatorje tukaj. Ja.